Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sredi resnice. Ta trenutek na Pobrežju, danes je nedelja in drugi dan ekomaratona v Mariboru. Torej, Maribor se je ta vikend postavil ob bok vsem večjim evropskim mestom, ki slovijo potem, da imajo svoj tekaški maraton, kajti dan danes je že tako, če mesto nima maratona, ni pravo mesto očitno. In zdaj sem ta trenutek, kot sem dejal tu na Pobrežju, želel sem poročati bolj o športni plati, ampak naletel na en incident, namreč tukaj pravkar sem gospod v avtomobilu razburil. Je nekaj na varnostnika, pa bom kar prestopil. Zdaj pravim, dvigni zastavico, spusti me. Gospod, če enkrat vam povem, ne morem, ker tu čakamo zdaj na tekače, da mimo pridejo. A koga še čako, vsi so šli mimo, koga še ne čakam? Ja, niso vsi. Ja, kaj zdaj, tako bom čakal, da bomo krok spet prišli, kam cel dan duba, čita, jaz se stezna do Pobrežja, ne moraš se ti dajte si drugo, pot, brat. Ne moraš se 45 minut voziti z Pobrežja do Tezna, ti pravim, kaj ste vi zmeš? Dobar dan, reporter Milan. Stojim, ko majmo. Dobar dan. Pa to ni, včeraj sem pa framo stal. 25 minut, da je cela tota kolesarška čreda šla mimo, ajde to je tekmovalci, bolj so pa začeli taki debeli hoditi, ko mi je skoraj srce riknilo že framo. In jaz moram zaradi debeluho 25 minut, zdaj pa dajte se drugi poligon zahujšati, pa ne moraš čakati 25 minut zaradi kolesarov. Posamično, bolj zadihanih, rdečih, tis, da sem skoraj po kisik bombo šel. Pa ne morem pa, ki je to pisalo, čujte ljudje božje. Pa si jaz stojim že celi vikend, ko majmun, dvigni zastavico, ti pravim. Torej, vi pravite, premalo je bilo obveščeno vse skupaj. Premalo, pa komu, zdaj na čas tu, gledam, zdaj tu, evo tu že stojim 22 minut. Pa kak je to maraton, jaz Črnica, smog vidio, če nisem, kak je to maraton? Ja ni, samo... Ja čva, ni maraton, ker ni Črnica. Si vemo, oni laufajo za život tam, in valjda da laufa, pol. To se pa tudi samo mali to maraton. To je antilopo dobiti, ne? Tako da vete kak, neverjetno jim niso vabili, ne? Da. Ne, ker je mali maraton, ni 42 km 190, ampak 21 samo. No, se ne, 20 črni tudi leti, ne, tako da ne misliti. Pač, ga moniter ne reče, čuj, hrana je prej, ne, kot drugače. Dvigni! Pa dobro, kaj me poslušate, vi ne morem dvigniti, če niso vsi tekmovalci mimo še. Če jam pelo, ne morem stati tu. Ja, pa ne morete nikamor pelati, kaj da me povozili? Slavc povozi ga, nimama cajta! No, gospa... Ja, naj ga počasi ga povozi, jaz nimam cajta, mene mama čaka, grema. Sem zdaj res pelo, čudi, jaz nem zdaj gledal, vsi so šli tisti, kao, aktivni mimo, zdaj pa gledam tu poštare, pa tote popovdne, kaj pa laufa v telematka, pa daj ne, se zabavate, no. Sete, zdaj, če bi hotel iti, bi šel gledat, to lepa, zdaj tu stojim, ko neko tele, no, ne. Zdaj so verjetno kakje druge poti, ne, samo težko obrnete, ne. Poči, pa tu stanuje, kaj zdaj, ne? Ni druge poti, povozi ga, prvi, daj, samo da ga, vse ga bo šamo rano. Dobro, ne, me ti napeljuj, čuješ, počaki malo, kaj zdaj, tamo tvoja stara riknula, zdaj pač ne počaka, mi jaz pa v avto, totem deže, ne ona. A torej se vam ne mudi, tak? Zdaj se nam mudi, mudi se nam ful, zdaj jaz celi vikend že 2 ure čakam, res, zakaj? Počakaj. Ja, dame in gospodje, kot lahko slišite, veliko hude krvi je povzročil tudi ta ekomaraton. Slavc, taj kas, jaz pa dovolj vsega. Naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.